Tečaj tujega jezika v tujini je odlična priložnost za nabiranje in poglabljanje jezikovnega znanja. In ker ste ves čas v okolju, kjer ljudje govorijo o tujem jeziku, lahko to znanje hitro uporabite v vsakdanji komunikaciji in besede in stavki res začnejo, kar sami prihajati na jezik. To je tudi dobra naložba za prihodnost, posebno odkar se je Slovenija pridružila veliki družini evropskih narodov. Potovanje na jezikovni tečaj v tujino je za marsikoga prvi korak v samostojnost, prvo samostojno potovanje ali celo prvo potovanje z letalom. Ponavadi, posebno pri mlajših tečajnikih, so starši in otroci precej na trnih, saj si ne znajo predstavljati, kako bo potekalo potovanje in bivanje v tuji deželi. A kmalo se pokaže, da je bila vsaka skrb popolnoma odveč, saj prva negotovost hitro izgine. Uro in pol pred poletom v London se tečajniki zberejo na letališču, kjer od kompasovih predstavnikov dobijo osnovna navodila, kam naj gredo, kako naj ravnajo, kam s trakovi, kako označiti prtljago in tako dalje in tako naprej. Ko je vse to opravljeno in ko se poslovijo od staršev, se v spremstvu kompasovega predstavnika odpravijo na letalo, ki jih bo poneslo novim dogodivščinam naproti. Katarina si je med poletom lahko prvič ogledala tudi pilotsko kabino letala in spoznala pilota in kopilota, ki sta ji povedala nekaj zanimivih stvari o upravljanju letala. Po prihodu na londonsko letališče tečajnike sprejme kompasova predstavnica v Angliji, ki jim da nekaj osnovnih navodil. Tečajnike bo v šolo Harrow House International College v Swanageu spremljal kompasov spremljevalec, ki bo z njimi ostal ves čas tečaja in jim bo tako ves čas na voljo za pojasnila ali nasvete. Tečajniki so po pristanku letala večinoma že premagali prvo negotovost, ki jo je zamenjalo veselo pričakovanje. Že sama vožnja do šole je dogodivščina in treba si je ogledati toliko novih stvari. Šola Harrow House International College v idiličnem letoviškem mestu Swanage je kot nalašč za učenje angleščine in spoznavanje mladih z vseh koncev sveta. Tu vlada prijetno in sproščeno vzdušje, šola pa ponuja zelo veliko različnih dejavnosti, s katerimi si tečajniki popestrijo prosti čas. Po prihodu v šolo so na vrsti kratka navodila vsem, kar morajo tečajniki vedeti, kje je jedilnica, kje so učilnice, kam morajo priti in ob kateri uri, na koga se lahko obrnejo, če bi kaj potrebovali, kakšen je hišni red in tako naprej. Prvi dan po prihodu je na vrsti test, s katerim preverijo znanje vsakega tečajnika. Na podlagi tega testa tečajnika razporedijo v skupine, primerne njihovemu predznanju. Pouk v vsaki skupini je zato dobro prilagojen znanju tečajnikov, tako da lahko hitro napredujejo in jih pouk resnično veseli. Šola Harrow House International College je, kot poveže ime, college, v katerem so tečajniki tudi nastanjeni. V številnih drugih šolah pa tečajniki stanujejo pri gostiteljskih družinah, odkoder vsak dan prihajajo v šolo. Direktorju šole, gospodu Stevenu Aberovu, smo zastavili nekaj vprašanj, na katere nam je prijazno odgovoril,
Naprimer, prvo vprašanje, koliko različnih narodnosti obiskuje vašo šolo? Vsako leto postajamo bolj mednarodni. V poletnem času recimo 60 ali celo 70 narodnosti. Zastopane so prav vse evropske narodnosti, kar nekaj južnoameriških, pa bližnjevzhodnih ali tudi daljnovzhodnih. Našo šolo bi za začetek priporočili zaradi čudovite lokacije, se leži ob Jurski obali, ki je bila prva v Angliji vpisana v seznam naravne dediščine UNESCO. Svonič je prijetno mesto, kar bo lahko snemalec ujel celo z okna moje pisarne. Mestece je precej majhno, z okoli 12 tisoč prebivalci, imamo zelo dobre stike z lokalno skupnostjo. Svonič je eden najvarnejših krajev za tečajnike v Angliji, kar je zelo pomembno. Ima mnogo zanimivosti, saj je zelo turistično mesto, v katerem svoj dopust preživljajo mnoge angleške družine. Ko se bomo sprehodili po njem, bomo videli veliko uličnih predstav, saj imamo ravno v tem tednu v Svonečju karneval. Ni čisto tako kot karneval v Riju, vendar bo veliko zabavnega, recimo ognjemet danes večer. Kaj pa menite o predznanju angleščine pri slovenskih tečajnikih? Njihovo znanje je na visoki ravni in celo vsako leto boljše. Ne vem, kdaj se v Sloveniji začnete učiti angleščino. No, kakorkoli že, raven znanja tečajnikov, ki pridejo k nam, je vsaj nižja, srednja ali srednja stopnja, kar je dobro, ker lahko začnejo nadgrajevati svoje znanje takoj prvi dan. Zato tudi izjemno hitro navežejo stike s tečajniki drugih narodnosti, saj imajo dovolj dobro osnovo. Upam, da bo zmagovalka oddaje Male sive celice Katarina Kavčič uživala v tečaju in bivanju, ki ga bo sponzorirala Fundacija GT in se imela v Harrow Houseu res odlično. Popoldanske in večerne ure si tečajniki lahko popestrijo z najrazličnejšimi športnimi in družabnimi dejavnostmi, saj šola ponuja veliko možnosti za preživljanje prostega časa. To je tudi odličen način za medsebojno spoznavanje, pogovore, izmenjevanje izkušenj in navezovanje prijateljstv s tečajniki z vsega sveta, spoznavanje njihovih kultur in navad. Tudi skupni obroki v šolski jedilnici so pogosto prijetna in zabavna priložnost za srečevanje in druženje. Živjela sem Katarina Kavčič. Leto sem zmagala v abecedi, v Malih sivih celicah. In zato sem zdaj za nagrado tukaj v Svonečju, v Harrow Houseu, kjer se bom 3 tedne učila angleščino. Prvi čutki so zelo dobri, tukaj je prijetno, drugi učenci so tudi dosti v redu, imam srečo, ko sem v lični sobi, z dobro cimro. Danes ob 9. smo pisali prvi test, s pomočjo katerega nas bo razporedil v razrede. Po testu pa smo šli na branč, to je nekakšna mešanica zajtrka in kosila. Popoldne pa se bomo ukvarjali s športom, kakšni pa še ne vem. Po 3 tednih, ko se bom odpravila domov, upam, da bom takrat znala angleščino že malo bolj, ker imam zdaj bolj težave z izgovorjavo, slovnicami in gre dosti dobro. Upam, da bom te 3 tedne tukaj preživela lepo in da ne bom pogrešala nobenega doma, ker bo tukaj dosti dobro. Šola organizira tudi izlete v nekatera znana angleška mesta, na primer v slavno univerzitetno mesto Cambridge. Tako si tečajnike ogledajo še druge dele Anglije in spoznajo angleško zgodovino in tudi to znanje bodo pozneje gotovo lahko koristno uporabili. Cambridge je staro univerzitetno mesto, ki je še danes eno od najbolj priljubljenih v Evropi. V njem krajujejo mogočne univerzitetne stavbe in seveda živahno in sproščeno študentsko življenje. Ena od priljubljenih zabav je slavni putting na reki Cam. Poleg tradicionalnih angleških pubov najdete tu tudi obilico kulturnih in drugih prireditev za sprostitev in zabavo.
Najbolj priljubljen izletniški cilj je seveda London, prestolnica, ki zaseda površino enako skoraj polovici Slovenije. London je poln zanimivosti. Ena od najslavnejših je muzej voščenih lutk Madame Tussaud, v katerem boste našli skoraj vse slavne osebnosti starejše in novejše zgodovine, seveda v voščeni izvedbi. V Londonu se marsikdo prvič sreča tudi s podzemsko železnico, ki z veliko hitrostjo drvi po podzemskih rovih. Za večino Londončanov je to vsakodnevno prevozno sredstvo, s katerim potujejo v službo in domov, saj jim omogoča mnogo hitrejše premikanje kot na primer vožnja z avtomobilom po nagnetenih ulicah. Staro središče Londona je nastalo ob reki Temzi, ki je pomembna prometna pot. Z rečnimi ladjami še danes prevažajo tovore vseh vrst. Za obiskovalce pa je seveda plovba po Temzi priložnost, da si od blizu ogleda znamenitosti osrednjega Londona, slavni Big Ben, stavbe parlamenta, Tower, razgledno kolo London Eye in znamenite londonske mostove London Bridge, Tower Bridge in Millennium Bridge. Ena od zanimivosti je tudi kraljevski observatorij v Greenwichu. Za tečajnike je ogled Londona prav posebno doživetje, saj ima to mesto ogromno najrazličnejših znamenitosti, poleg tega pa tudi enkratno pisano kozmopolitsko vzdušje prave svetovne prestolnice. Hkrati pa slovi tudi kot eno najvarnejših velemest na svetu. Kot smo lahko videli, jezikovni tečaji v tujini ne pomenijo samo učenje jezika, ampak so prava šola za življenje. Tečajniki se vrnejo domov bolj samostojni, bolj spretni v vsakdanjih situacijah, bolj samozavestni in s polno malho lepih spominov. Pridobljeno znanje pa jim bo prišlo prav tudi v šolskih klopeh. Katarina, kako ti všeč London? Ja, se ga še nismo videli prav veliko, ampak skleja v redu. Tako, lušno mesto. Po enem tednu Swanage-a, kakšni so občutki? Ja, dobri. Razredu smo, imamo lušno učiteljstvo, zelo prijazno. Pa drugače pa sploh nimamo tako časa, da bi... Sploh ste zaposleni? Ja. Ok. No, jaz ti želim še en lep teden, pa lepo se mi je za London. Hvala. Ja, hvala. Long before